Vam je tale drža kaj znana? Poklapani na eni nogi, pa ima boki bolijo, hrbet boli, pa ne vete zakaj. Prav to se dosti dogaja, da levičari stojite na levi nogi, desničari pa na desni nogi. In kaj se tukaj zgodi? Zamikajo se boki, posledično potem prije do bolečin v hrtanici in pa drža sa šlampasta. To se dogaja, ker telo avtomatsko išče neko oporo. Mi razmišljamo v drugih stvareh, telo si pa najde oporo, da mu je čim bolj udobno. Tako, da spimo pa navadi na enem boku več kot na drugem, sedimo pa navadi s prekrižnimi nogami in pa stojimo, kot smo rekli prej, desničari na desni nogi, levičari pa na levi nogi in se potem usedamo na en sklep. Katere so tiste najpogostejše napake? So tri. Se pravi, da je prenos teže na eno nogo samo, potem trebušne mišice mehke, se pravi posledično potem tretja napaka, da pride ramena naprej. In kaj se tukaj zgodi? Preveč teže je na sklepih v gležnju, kolenu, kolkih in pa breme na hrtnica. Če deliva najine izkušnje, seveda sva trenerja Carmen in Dejan, moje izkušnje so, da po celem dnevu stanja med treningi sem čutil otrdelost leve strani kolka. Se pravi, na desno sem počival, leva strana je bila pa boleča. Se pravi, prihajajo do bolečin v kolku in sem mogel to rešiti. Carmen, kakšne izkušnje imaš pa ti? Ja, jaz imam pa izkušnje bolj s spanjem, napačno spim na trebuhu in moj pogled je usmerjen v desno stran. In vsako jutro se zbudim mečken zmešana oziroma taka omotena in seveda imam ogromne bolečine v hrbtenici, vratu in posledično tudi v polkih. Kaj lahko tukaj naredimo sami? Se pravi, v sami stoji, zavestno tekom dneva lahko naredimo tri korake, seveda jih je treba delati redno, da to pride v navado in pa pod zavest. Ja? Greva prvo ga pokazati? Dejva. Prvo je pa kaj? Da stojimo, da je težišče postavimo na obe nogi. Se pravi, a ja, ne na drugo zdaj. Ne? Je pa bo drug kolik bolel, pa bo čisto potrebno. Ker smo težo razporedili na obe nogi, seveda sklepi niso več toliko nevarnosti, težo ni več razporedena na levo ali desno stran kolka in posledično lahko izboljšamo telesno držo. To je prvi korak, ki ga naredimo. Drugi korak, da napnemo trebušne mišice in pa zadnico. Kaj se s tem zgodi? Spet manj upora na sklepe, ja, posledično se dvignemo malo gor, boljša telesna drža in pa spet razporeditev teže na vse sklepe. In pa zadnji korak, preko so bila ramena nagnjena naprej. Se pravi, teža malenkost pritiskala naprej in so bili posledično ogrožena kolena. Prav, ko ramena potisnemo nazaj, stisnemo čvrsto trebuh in razporedimo težo, je lepša drža in to zavestno delamo vsak dan. Ja, mogoče sem na začetku zdelal čudno, ampak do bolečin ne bo več prehajal. Carmen, ful imaš lepšo držo zdaj. A ti je kul? Ne. Ne, ne. Ko nekaj spreminjamo na začetku, ne udobno oziroma čuden. Zato je pa treba redno delati vsak dan, vsaj dva meseca, ne, se pravi nekaj 60 dni, da stvar pride na vado in pa da telesna drža ostane taka, kot mora biti. Prej sprašala, kako hodimo? Ja. Ja, še vedno s čvrstim trebuhom, ampak ja, zadnico vsem stisnemo, ko se spomnimo na to. Seveda se z nas zgodi, če se mi zelo malo pogovarjava, ti to pozabiš in zopet stopaš na noga. Ne? Se pravi, kaj se spomneš, stisneš kaj? Zadnico. Zadnico in kaj se zgodi, težo razporediš, hop, ramena nazaj. To je kot trik. Trik. Mali trikec za vsak dan. Tako da Carmen je pokazala en mali trikec, ko stisnemo zadnico, se postavimo po konc. In seveda tudi, ko smo v slabem razpoloženju, ko smo slabe volje, kaj naredimo? Dvignemo gor in smo takoj boljše volje. Probite, pa nam sporočite v komentar, če je delovalo.